Tako da zdaj smer tega gibanja je, smer gibanja je pač označena tu v sopništvu. Ampak zdaj treba vedeti, da tega gibanja je skoraj ni, ker so dijaki, ko pride v učilnico, so not, se pravi, gibanje je sem v sanitarije, če mora to iti, a ne tako, da drugače pa se pravi, se tudi ne gibljajo. Garderobe so zaprte, se pravi, da vsak dijak prinaša sabo, stvari. In recimo, ko dijak vstopi, a ne pri vhodu, je potem gre v učilnico, recimo, tja, vstopa. Tule noter torej sedi zdaj 12 dijakov, a ne tako, da to, da se recimo približno lahko vidi, in sedijo ves čas na istem mestu, se pravi, cel teden. A ne, čeprav učilnice vsak dan razkožujemo, jih seveda sproti zračimo vse skupaj, ima vsak dejak tudi svoj stol, določen sedežni red, izbrali so si ga sami, lahko danes prvi dan, ampak za naslednje dneve pomeni, da vsakič, ko pride v šolo, se vse te na isto mesto. Zdaj, ta razrada je tudi taka, ne, ker tu nič ne sedi, da je tudi učitelj v tej varni razdali od dejakov. Tako da so pravzaprav pogoji za enovarno delo tudi optimalni. Tako da 12 dijakov je recimo v tej učilnici tudi noto. In bojo seveda tu potem še celo tega.